Dobar dan in lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci in razpravljavci v virtualni sobi. Moje ime je Lucija Petavsin, sem urednica medicinskega časnika Medicina danes, ki zdaj že tretje leto sistematično spremlja organizacijo obravnave redkih bolezni v Sloveniji. To je že naše tretje srečanje, ki so ga pospremili tudi številni članki v naših publikacijah. Danes smo tukaj zato, ker bi radi znova opozorili na problematiko redkih bolezni, ki je v času epidemije s COVID-19 nekoliko ostala v zraku, še zdaleč pa seveda ni izginila. Slovenija potrebuje nov nacionalni načrt za obravnavo redkih bolezni in danes je pač naša naloga, da nekoliko osvetlimo glavne poudarke, kako naj bi izgledala obravnava redkih bolezni v Sloveniji v prihodnjih nekaj letih. Danes bomo slišali strokovni in rahlo strokovno-politični pogled, če se lahko tako izrazim. Na elektronski naslov danes sem dobila kar veliko vprašanj, predvsem iz društev različnih redkih bolezni, zelo konkretnih vprašanj, kar kaže na to, da vsekakor problematika je velika in je pomembna. Naj najprej predstavim moje goste, vidite jih tukaj od spodi zaenkrat, oziroma zdaj jih vidite že na velikem platnu. Prvega na vrhu, z mano tukaj na spletu, je profesor dr. Petrlin, predstojnik inštituta za klinično genetiko v UKC Ljubljana. Potem imamo tukaj docent dr. Urha Vrošlja z kliničnega oddelka za endokrinologijo, diabetes in bolezni presnove na pediatrični kliniki v Ljubljani. Spodaj desno vidite docent dr. Tino Bregant, pediatrinjo in fizijatrinjo, zdaj pa tudi državno sekretarko na Ministrstvu za zdravje. Oprostite, Tina, ker vas nisem kot žensko prvo napovedala, ker ste čisto v kotu spodaj, ampak boste videli, kako zelo pomembna ste nam danes. In pa še docent dr. Blaž Koritnik, predstojnik kliničnega inštituta za klinično neurofiziologijo in nevrološke klinike v Ljubljani. Pozdravljeni vsi skupaj. Preden začnemo, z mano tukaj v studiju, v mojem studiju fizično, z mano je profesor Jožef Pranjer, predsednik Združenja bolnikov z redkimi boleznimi, ki ga prosim za pozdravni nagovor in popotnico v debato. Izvolite, profesor. Prisrčno pozdravljam vse, ki se gledamo in poslušamo prek svojih ali službenih prenosnikov, posebej ekipo medicine danes. Naziv organizatorja je več kot pomenljiv tudi za zadnje čase, tako aktualno področje redkih bolezni. Medicina nekdaj je po zaslugi številnih empatičnih zdravnikov natančno popisala značilnosti mnogih bolezni, čeprav ni bilo zanje učinkovitih sredstev. Mnoge od teh bolezni so dobile in ohranile svoje ime prav z imenom njihovih odkriteljev. Omenimo samo von Willebrandovo bolezen, zato ker pripadam družini bolnikov s prirojenimi motnjami strjevanja krvi. Ta finski zdravnik se ni mogel sprijazniti s trditvijo, da ženske, ki so krvavile na Grenlandu, tam je hodila počitnice, ne morejo imeti hemofilije, ker jo imajo za moški. In odkril in opisal je redko motno, davno preden so laboratoriji lahko identificirali, da v plazmi bolnic in bolnikov manjka von Willebrandov faktor. Medicina danes omogoča, da si bolniki in bolnice s težko stopnjo te bolezni lahko sami vbrizgavajo vsakih nekaj dni manjkajoči koncentrirani faktor, da sploh ne zakrvavijo. Ti koncentrirani faktori strjevanja krvi pa že četrt stoletja ne predstavljajo nevarnosti prenosa smrtonosnih virusov, kot se je dogajalo ob pandemiji AIDS-a v 80-ih letih prejšnjega stoletja. Tudi na virusa hepatitisa C, ki je bolnikom uničeval jetra, še preden so ga umrli. Z rekombinantno tehnologijo priprave strjevalnih faktorjev nevarnosti okužb za bolnike ni več. Bolniki zaupamo farmaciji, da se z najnovejšimi zdravili ne prikrade kaka nova. Medicina danes pa ne zagotavlja samo kakovostnega ustvarjalnega življenja kljub bolezni. Postopki genetskega inženirstva
tudi na področju bolezni, s kakršno sem se rodil pred 72 leti, realno že omogoča popolno ozdravitev. Tako števila bolnikov s prirojeno motnjo strjevanja krvi ni več umestno zmanjševati z načrtovanjem družine, ker bodo kmalu postale te bolezni povsem ozdravljive. Ob rojstvu mi je namreč statistika odmerila največ 15 let, to sem krepko presegel, moja vnuka s hemofilijo pa bo medicina danes že pozdravila. Razumljivo je, da za vse tako številne redke bolezni še ni take perspektive. Ampak treba je upati in zaupati medicini danes. Pred 60 leti sva s pokojnim predsednikom društva distrofikom Borisom Šuštaršičem brez upanja ležala na sosednjih posteljih pediatrične klinike v Ljubljani. Danes sam kot predsednik Združenja za redke bolezni zaradi medicine danes živim že skoraj normalno življenje. Toda prirojeno propadanje živčevja, ki vzkrbuje mišice, da ne propadajo, pa so na isti univerzitetni pediatrični kliniki v Ljubljani nedavno začeli zaustavljati z učinkovitimi zdravili. Zato zaupamo medicino danes. Podpiramo vse evropsko strategijo za redke bolezni tudi v Sloveniji in smo jim pripravljeni kot ozaveščeni bolniki iz solidarnosti pomagati svojimi pridobljenimi izkušnjami in tudi znanjem, čeprav nismo zdravniki. Vsi pa si prizadevamo spoštovati medicinsko-etična in deontološka načela v vsaki situaciji in vseh primerih. Ob tem pa naj javno izrazimo imeni bolnikov z redkimi boleznimi, zdravstvenim strokovnjakom za vse dosežke in predanost, pa tudi sistemu obveznega zdravstvenega zavarovanja in prek zavarovalnice ZZZS v javnem zdravstvu zagotavlja obravnavo redkih bolezni na ravni vodilnih evropskih držav. Z nacionalno strategijo nadaljujemo tako uspešno delo. Toliko za uvodno pridigo. To je bil profesor Paganel. Zelo lepo istočnico nam je dal, povedal je, kako vam bolniki zaupajo in to je bilo čuti tudi po številnih vprašanjih, ki sem jih danes dobila, čeprav odgovorili pa tudi na zelo veliko problemov, ki pa so večinoma sistemske narave. Je vsi že dobro vemo. Začnemo debato. Profesora Petrlina bi prosila prvega, bi ga povabila k besedi. Vi ste namreč, profesor, bili zraven že pri prvem nacionalnem programu v Sloveniji, razvijate klinično genetiko, ki je postala nekakšna osnova zdravljenja in diagnostike redkih bolezni. Zanima me, kako ocenjujete uspešnost prvega nacionalnega programa in kaj bi po vaše morali dodati prenovljenemu nacionalnemu programu. Pač program in kako si ga nekako zamišljate sami kot klinik, kot nekdo, ki vsak dan dela velikimi boleznimi. Hvala za povabilo. Res je, nacionalni načrt imamo sedaj 9 let in leta 2020, se pravi letošnje leto, se mu izteka rok, da tako rečemo. In smiselno je pogledati nazaj in ugotoviti, kaj je bilo narejenega. Lahko rečemo, da je bilo narejenega veliko. Morda je med najbolj pomembnimi zadevami ta, da je prepoznavnost redkih bolezni pridobila ogromno. Če pred letom 2011 malo kateri Slovenec pravzaprav poznal pojem redkih bolezni in značilnosti teh bolezni, potem je tudi po zaslugi organizacija dneva redkih bolezni in medijskega pokrivanja te kategorije bistveno boljše danes. V okviru
prvega načrta je bilo vloženih kar nekaj aktivnosti in tudi sredstev, kjer je seveda Ministrstvo za zdravje igralo ključno vlogo ob drugih ustaljenih institucijah, kot je bila že omenjena Zavod za zdravstveno zavarovanje. Namreč, kaj je bilo vzpostavljeno? Bila je vzpostavljena in financirana in je še vedno financirana informacijska točka za redke bolezni, ki pokriva enega od štirih pomembnih ciljev iz prvega načrta, to je izboljšanje dostopa do informacij in o tem bo docent Grošelj kaj več povedal. Potem je bila, lahko rečemo, v tem obdobju bistvena izboljšana diagnostika do redkih, za redke bolezni. Tudi ministrstvo je tle podarilo kliničnemu centru zelo napredno aparaturo, ki nam omogoča, da kar se tiče genetske diagnostike, smo eni najbolj uspešnih zdravstvenih sistemov v Evropi. Ministrstvo skupaj z Agencijo za raziskovalno delo financira še dva ciljna raziskovalna projekta, to je slovenski genomski projekt, katerega del se osredotoča prav tako na uporabo najbolj sodobnih genomskih tehnologij, se pravi sekvenciranje celotnega genoma v namen izboljšanja diagnostike tudi redkih bolezni in pa ciljni raziskovalni program nacionalnega vozlišča za evropske referenčne mreže, ki pa je pravzaprav forum, preko katerega ima tudi Slovenija dostop oboje smeren do najbolj vrhunskega medicinskega znanja na tem področju v Evropi in v svetu. Bilo je realizirano še več morda drobnih ciljev, ampak da ne bom predolg, bi se ob tem naprehojeno pod toliko povedal, se tle ustavil in morda kakšno misel okoli novega plana povedal. Zdaj, Ministrstvo za zdravje je imenovalo in z delom je že v lanskem letu pričela delovna skupina, ki ima načrt zastaviti novi nacionalni načrt na področju redkih bolezni v Sloveniji. Zdaj, kaj je tisto, kar ste me vprašali, da vidim kot pomembne elemente tega načrta? Predvsem je seveda to vzdrževanje in še dviganje visoke kvalitete zdravstvenih storitev, ki jih bomo dosegli tako s kreativnostjo in inovativnostjo znotraj lastnega, se pravi slovenskega zdravstvenega sistema, kakor tudi z jačanjem in močnejšo podporo udeležbi slovenskih centrov v evropskih referenčnih mrežah, že omenjene. Potem to pravzaprav sodi v kontekst posodabljanja modelov zdravstvene oskrbe na področju redkih bolezni. In tle ob medicinskih izboljšavah je trend v Evropi, da se predvsem veliko bolj usmerja pozornost v za paciente relevantne aktivnosti tako v zdravstvenem sistemu, kot tudi pri novih modelih socialne oskrbe. No in tudi registri in podobne aktivnosti sodijo v ta sklop. Ko sem omenil nove modele socialne oskrbe, naj omenim, da je bil to že pravzaprav del starega načrta iz leta 2011 in tudi v okviru delovne skupine, ki smo imeli pri ministrstvu, smo organizirali en mini projekt, v
katerem smo pozvali društva različna za redke bolezni v Sloveniji, da so izvedli anketiranje o potrebah. Pa je, torej, so na voljo nam zdaj ti podatki, predvsem pa bomo morali, glede na to, da gre čas naprej, pridobiti nove podatke, predvsem kaj pacienti in njihove družine čutijo glede obremenitve in pomena ne samo medicinske oskrbe, ampak integrirane, holistične in socialne oskrbe na področju redkih bolezni. Omenili ste že, da brez financ ne gre in tle bomo morali pa razviti neke nove finančne modele. Na vseh področjih bomo morali biti kreativni, ker nikjer ni tega, bi rekel, na Sloveniji opisanega modela dostopnega. Ne bi tudi želeli samo slediti nekim modelom in se avtomatično postavljati v slabši položaj časovno, ampak kot rečeno inovirati. In ko govorimo o sredstvih, pa vemo, da ta ponavadi ne padajo z neba, tako da eno področje, ki ga moramo raziskati, je področje realokacije virov. Tle pa je v sodobnih zdravstvenih sistemih predvsem pomembno, da je zdravstveni sistem osnovan na vrednotah. In vrednote so pa, da se sledi osebnim ciljem pacientov, da se maksimalno izkoristi obstoječe resurse, da se resurse oziroma vire enakomerno razporedi med vse bolnike, ki so potrebni pomoči, in da se zagotovi tudi ustrezna socialna podpora. No, tle bomo morali nadaljevati z delom, ki smo ga ponovno že začrtali v prejšnjem planu, da bomo razvili takšne kazalnike medicinske oskrbe, ki nam bodo omogočali smiselno vlaganje v področje redkih bolezni. In nazadnje samo to še omenim, prepoznava se v Evropi in svetu, da pri vseh teh dejavnostih, ki sem jih omenil, tudi medicinskih, se pričakuje in je vedno bolj pomembno, da so pacienti aktivni, so udeleženci pri snovanju teh sprememb, teh novosti, in če bomo uspeli povezati vse te vire pri dizajniranju novega plana, verjamem, da bomo uspešni in bomo tako kot do sedaj, kjer je Slovenija prepoznana v Evropi kot ena uspešnejših držav na področju redkih bolezni, da ne samo, da bomo to nadaljevali, ampak se še izboljšali. Hvala. Super, hvala lepa. To je bilo zelo optimistično, zelo, zelo pozitivno. Vsekakor je zelo pomembno, da danes slišimo vidik klinikov, se pravi, ker samo nek tak praktični vidik lahko pripomore k temu, kar je profesor rekel, da individualiziramo nekako ta svoj nacionalni načrt za redke bolezni, ga prilagodimo slovenskim razmeram, slovenski realnosti, naši majhnosti tudi na vse zadnje. Lahko se povežemo, majhni smo, to prednost imamo, to nam govorijo vsi tujci. Skratka, doktor Koritnik, zakaj je po vaše nujno, da imamo v Sloveniji načrt za obravnavo redkih bolezni, čisto z vedika klinika vas sprašujem, v katerega so tudi vključeni prostorski, finančni, kadrovski viri, in kako recimo po vaše trenutno razumemo obravnavo redkih bolezni, mogoče glavni poudarki načrta, vaši poudarki novega načrta, ki je v pripravi. Kako vi to vse skupaj vidite? Ja, dober dan.
Jaz se pridružujem profesorju Petrlinu, da se je v resnici v zadnjih letih tako formalno kot neformalno veliko naredilo na področju redkih bolezni, predvsem glede prepoznave, predvsem glede tega, da je to zares postalo neko področje, ki je dobilo ali pa dobiva svoje mesto ob boku z drugimi področji medicine in kjer smo že zdaj uspeli spet tudi na neformalen način vzpostaviti določene prakse, klinične načine obravnave in zdravljenja, ki so hkrati lahko tudi dobra osnova oziroma ki po mojem morajo biti dobra osnova za novejši načrt, za nov načrt, ker se mi zdi, da tako kot ste rekli, se res plača izkoristiti to, da smo, da imamo nek način funkcioniranja, tam naša majhnost je lahko velika prednost pogosto in da lahko tak načrt potem tudi temu prilagodimo. Jaz lahko govorim predvsem v vlogi nevrologa, ki se ukvarja z odraslimi in se mi zdi, da je to sigurno eno od večjih področij, ki se srečuje z redkimi boleznimi, ki pa je seveda po drugi strani pa precej drugačno od teh drugih deležnikov ali pa drugih področij, naprimer že od pediatričnih redkih bolezni, ki so v večini, pa mogoče od tistih bolezni, ki jih obravnavajo kolegi na drugih oddelkih. Zato se mi zdi eno od pomembnih sestavnih delov načrta tudi ta vidik, da moramo izkoristiti to, kar je že utečeno in da predvsem izhajamo iz tega, da nadgradimo to, kar že teče. S tem imam recimo v mislih, konkretno pri nas na nevrološki kliniki, že obstoječe interdisciplinarne time, nekaj, kar je praksa, ki jo gradimo, ki smo jo zgradili v zadnjem dveh desetletji in ki ne obravnavajo samo bolnikov z redkimi boleznimi. To so timi, ki obravnavajo bolnike z možgansko kapjo, z multiplo sklerozo in podobno, seveda tudi tiste večje, pogostejše bolezni, ki pa uporabljajo podobne principe, kot jih uporabljam tudi pri tistih boleznih, ki so redkejše. Tako da se mi zdi, da lahko določene prakse v tem načrtu zastavimo tudi tako, da ni treba na novo graditi nekih novih principov obravnave, ampak da lahko samo izkoristimo in podpremo, to se mi zdi pomembno, podpremo v tem smislu, da seveda bo potrebno tukaj vse investirati tako ali drugače v kadrovske, prostorske in druge vidike obravnave, ampak da je lahko to dobra osnova za obravnavo pacijentov. Pri tem seveda v Sloveniji najbrž ni treba posebej poudarjati, da neka terciarno, se pravi terciarni center, ki obravnava ljudi z redkimi boleznimi, da tukaj smo na nek način že jasno definirali, da je to Ljubljana in Maribor, ne, oba klinična centra, in da je seveda smiselno, da se takšne obravnave koncentrirajo predvsem v teh dveh centrih, kjer že tako ali tako takšne skupine funkcionirajo. Tisto, kar je mogoče še stvar diskusije, ko bo tak načrt nastajal, je to, v kakšni meri naj bo ta načrt enoten, v kakšni meri pa ta načrt dopušča znotraj predvidenega dela heterogenost. V tem smislu, da jaz na nek način, ko se srečujem z nevrološkimi boleznimi, pravzaprav nimam veliko znanja, vedenja, izkušenj o drugih redkih boleznih. In da kljub temu, da so vse te bolezni pod isto kapo, so tukaj skupine in strokovnjakov in tudi pacijentov precej razlikujejo. Določeni vidiki so skupni. Genetika, profesor Petrlin, on ima seveda ta pogled, na širši pogled na vse. Tisti, ki smo pa recimo bolj udeleženi pri neposredni klinični, ambulantni ali hospitalni oskrbi, se pa ne srečujemo toliko z drugimi skupinami strokovnjakov in je seveda najbrž to treba tudi tako zastaviti, da lahko to neko heterogenost za tem skupnim načrtom obravnavamo. Po drugi strani pa seveda so gotovo določene stvari, ki se jih splača zastaviti enotno. Najbrž bomo več slišali še dr. Grošlo o registru, naprimer. Meni se zdi to absolutno ključen
ključni naslednji korak pri razvoju obravnave, ki ga moramo nujno vzpostaviti oziroma se je vzpostavila in ga moramo spraviti res v življenje. In tukaj seveda lahko uporabimo nek tak način, da bo isto orodje lahko uporabno tako za, ne vem, endokrinološke bolezni, kot za nevrološke bolezni, tako za otroke, kot za odrasle. Jaz mislim, da je prišel trenutek, ko, ali pa, ja, da se je razvil trenutek, ko moramo tudi pogledati daleč v prihodnost, ko se je zdaj v zadnjih letih zgodila ena velika sprememba, ki je verjetno takrat, ko je prvi načrt nastajal, še ni bila tako jasna. Če je mogoče bilo že takrat jasno, da, je, da ima genetika izredno pomembno vlogo pri obravnavi, pri diagnostiki, pa se je to seveda v tem desetletju še toliko bolj potrdilo in vsaj jaz kot nevrolog lahko rečem, da seveda je ta genetski vidik se blazno razmahnil, da zdaj je genetika pogosto prvi korak v diagnostiki, da marsikakšne korake, ki smo jih prej uporabljali, spustimo, ker je tako jasna in specifična. So se zdaj zgodile še druge stvari. Zgodilo se je vsaj na področju živčno-mišičnih bolezni obdobje vzročnega zdravljenja, kar pomeni, da smo naenkrat postali vsaj nevrologi tisti, ki ne razmišljamo samo o tem, kako prepoznati, kako spremljati bolnike s temi boleznimi, ampak ki zares načrtujemo tudi zdravljenje in to zahteva seveda precej drugačne pristope k organizaciji zdravstvene oskrbe. Mi smo se sami soočali, tako kot na pediatriji, na primer z zdravljenjem spinalne mišične atrofije, kjer smo pred aprila obeležili eno leto uvedbe zdravljenja in lahko rečem, da so to bili kar precejšnji in so še vedno organizacijski napori, da lahko kompeniramo ta nov pristop, timski pristop, ki smo ga do neke mere uporabljali že prej, ampak zdaj tudi ta pristop, kako spremljati učinkovito zdravljenje, kako vključiti vse bolnike na novo v zdravstveni sistem, ko pravzaprav ni bilo sploh sistema za zdravljenje in da smo se seveda soočili s tem, da nimamo ta trenutek dobrih vzvodov, da bi na primer vzpostavili nov tim, da bi odprli nov prostor, kjer bojo takšne terapije potekale, da bi dobili ekipo fizioterapevtov, ki bo opravil ocenjevanje učinkovitosti zdravljenja. To so najbrž vse stvari, ki so zdaj tudi na področju redkih bolezni postale nuja in ki bojo mogli biti vključene tudi v nov načrt. Hkrati pa seveda to pomeni en velik optimizem za prihodnost, da bo skozi redke bolezni se zgodilo v naslednjih vsaj desetih in več letih ena ogromna sprememba v tem, da marsikatera bolezen bo, upamo, tudi izginila. Ne bomo lahko črtali seznama, ker se bo dalo uspešno za dosti zgodaj ugotoviti in preprečiti ali pa odpraviti. Tako da mislim, da je pred nami veliko dela, da bo najbrž potrebno predvsej tudi usklajevanja, da vse te različne prakse spravimo na en skupni imenovalec, ampak da imamo v Sloveniji dobre možnosti, da to zelo dobro naredimo, če bomo dobili veliko denarja. Hvala za enkrat. Če bomo dobili veliko denarja, ja. Jaz upam, da ni bilo preveč prekinitev vmes, jaz sem jih nekaj slišala, upam, da ni bilo preveč moteče. Docent dr. Ur Grošelj, pri vas na pediatrični kliniki v Ljubljani je tudi med COVID-19 povsem normalno funkcionirano presejanje novorojencev za redka obolenja, kar kaže na to, da je bil projekt, da projekt ni samoumeven, da je dejansko zelo dobro zastavljen. Je pa v vaši domeni tudi nekako register redkih bolezni v Sloveniji. Sami ste mi pred meseci v pogovoru že dejali, da registra niti ni tako težko načrtovati, ga nekako vzpostaviti. Kar je bolj nujno je to, da potrebuješ podporo zdravstvenega sistema. Zanima me, kako naj register izgleda, vi ste nekaj raziskav na to temo že opravili pred časom in kaj potrebujemo za vzpostavitev nekega res nacionalnega, kot je rekel dr. Koritnik, sistema, ki bo deloval v bistvu za vse redke bolezni, ki jih imamo v Sloveniji, kar je že čas na vse zadnje. Ne slišimo vas, dr. Grošelj? Ja, zdaj pa vas slišimo. Dobro. Lep pozdrav vsem in hvala za vabilo. Jaz bom začel mogoče za eno optimistično zgodbo, ki se slučajno uklaplja v čas tega našega pogovora in sicer danes, ko sem prišel iz ambulante, ki je tudi deloma vsa ambulanta za redke bolezni,
mi je pričakala novica na mailu, da je bil otrok z bukopolisaharidozo, ki smo ga v Španijo poslali za gensko terapijo, danes v bistvu uspešno zdravljen. Tako da to je, to mislim, zelo ugodna novica, po moji evidenci je to četrti slovenski otrok, ki je bil zdravljen za gensko terapijo. Tri od teh smo nekako mi skoordinirali na našem oddelku, vsaj deloma sodelovanje s ostalimi. Tako da to jaz mislim, da je en tak znanilc recimo obetov za prihodnost. Ne, jaz pričakujem, da bo takih dobrih novic v prihodnosti če dalje več, da bojo pri mukopolisaharidozi tip 3 gre za bolezen, ki je tradicionalno praktično nisi imel ničesar ponuditi, zelo hitro je prišla ta obravnava v paliativno. V tem primeru pa jaz mislim, da pri tem otroku lahko pričakujemo ugoden razvoj dogodkov, čeprav teh dolgoročnih rezultatov v bistvu pravzaprav še ne vemo, kaj se bo dogajalo z njim oziroma kaj pričakovati, ker ni še nobenih izkušenj na svetu. Spravi v lanskem letu smo, oziroma že pred lanskem letu smo tudi s tipom 1, to je bil to prvi otrok na svetu, ki je bil z gensko terapijo zdravljen s tipom 1 v Milano, smo ga tudi mi v bistvu poslali v tisti center, tako da imamo tukaj zdaj, si nabiramo nekaj izkušenj, upamo, da bo možno od tega pošiljanja od teh otrok v tujino preslej prijeti tudi v zdravljenje teh otrok v domačem centru, kar je seveda tudi naš cilj. Ampak tudi to je morda, se pravi, da bi imel nek center za gensko terapijo, je zagotovo eden od recimo temu smiselnih ciljev, mogoče nekega širšega plana, ne, se pravi, da se ti centri nekako podpre, da dobijo, mislim, da pripravijo neko ustrezno infrastrukturo, da lahko tako zdravljenje poteka pri nas. Jaz mislim, da izkušen pri nas, se pravi, in hematologi in zavod za transfuzijsko medicino in ostale inštitucije so predvsem močne, če bi tukaj združili nekak znanja in stopili skupaj. Jaz mislim, da nam ne bi zelo veliko manjkali do enega centra za gensko zdravljenje. To mogoče čisto slučajno lahko s tem začnem. Sicer je bilo pa navrženih kar nekaj ostalih vprašanj, ne, oziroma pod vprašanj tukaj. Ena stvar je, se pravi, presajanje novorojencev, se mi zdi, to je ena tudi od teh, recimo, uspešnih, se pravi, ne samo, da na nekih področjih radi jamramo, ne, da se nič ne premakne naprej, ne, in vidimo en kup težav. Jaz mislim, da je tukaj, tako kot so že moji predhodniki povedali, en kup, že profesor Peterlina, ne, profesor Koritnik sta sama naštela en kup v bistvu konkretnih korakov naprej. Jaz mislim, da med temi koraki, če gledamo zadnjo dekado, je zagotovo širitev presajanja novorojencev, ki jaz mislim je tudi nek drug znanilc, se pravi obravnave redkih bolezni v prihodnosti, ne, se pravi, presajamo tiste, ki jih je mogoče presajati, ne, in tiste, kjer lahko v bistvu ponudimo ustrezno zdravljenje. Ne, in obe kategorije se širita vsako leto praktično, se pravi, če dalje več bolezni je mogoče presajati in če dalje večjim boleznim lahko ponudimo tudi učinkovito zdravljenje. Tako da jaz mislim, da se bo to nadaljno širitev presajanja novorojencev vsako leto nekoliko širila, ne, in potem, če v eni dekadi pogledamo to, je pa lahko to že znatna sprememba. Tudi med to pandemijo, kot ste povedali, ne, je naš program deloval naprej. Nekoliko smo ga sicer mogli prilagoditi, zato ker smo tiste otroke z manjimi vrednostimi, se pravi vse porodnišnice, kamor ti otroci hodijo na kontrolo, ne, niso več teh otrok sprejemale za te kontrolne odzeme, oziroma v tistem bistvu najtežjem času pandemije. Tudi sami smo bili nekako mnenja, da lahko ta kontrolni odzem oziroma obisk zdravstvene ustanove povzroči več škode kot koristi za ta otroka. Tako da smo vodili tudi seznam teh manjih izvidov in jih potem takoj, ko je bilo mogoče, povabili in smo poskušali nadoknadati. Seveda tiste jasno pozitivne otroke smo pa seveda takoj na pediatrično kliniko povabili. Se pravi, mi pediatrična klinika ni nikoli med pandemijo zaprla svojih vrat za diagnostično obdelavo otrok v sklopu presajanja novorojencev, na katere smo presodili, da to obravnavo potrebujejo. Tako da mislim, da smo kar lepo prestali to epidemijo. Zdaj, mogoče, če se še nakratko dotaknem nacionalne kontaktne točke, ne, nacionalne kontaktne točke je mogoče, če gledamo zadnjo dekado, en drug tak primer,
koraka naprej, kar je tudi že profesor Petrlin prej omenil. Zdaj, od leta 2016 je bila nekako vzpostavljena nacionalna kontaktna točka po dogovoru med pediatrično kliniko pa ministrstvom za zdravje. Seveda, to je nek okvir, cilj je nekako informiranje bolnikov, njihovih družin, drugih zdravstvenih delavcev, se pa vzpostaviti nek forum, neko možnost dvostranskega sodelovanja. Seveda mora biti stvar čim bolj interaktivna. Število klicev, ki jih obravnava kontaktna točka, v bistvu vsako leto narašča, če dalje več je vprašanj. In se je v bistvu na nek način druga težava pojavila s kontaktno točko. Zdaj, če imamo mi polovico diplomirane medicinske sestre zaposlene na take kontaktni točki, seveda ona lahko posreduje naprej vprašanje, mogoče na kakšne bolj enostavne, bolj logistične stvari tudi odgovori. Zagotovo pa to ni način, da bi lahko ponudili kaj več od tega. Se pravi, se mi zdi tukaj lahko deloma praskamo samo po površini. Seveda je zelo pomembno, da obstaja tak forum, da nekje začnemo, ampak ni pa to, se pravi, tukaj se zelo hitro potem pokaže, da prihajajo neka kompleksna vprašanja, ki jih seveda ta oseba na kontaktni točki sama ne more rešiti. Je takoj potreba po nekem ekspertnem sodelovanju subspecialistov, ki pa seveda tukaj niso v ničemer vrednoteni. Ta subspecialist, ki preskoči prijazno na pomoč, nima zaradi tega sam posebno in dela v svoji ambulanti. In so tukaj, spravo, to je standardni problem obravnave redkih bolezni, da v bistvu smo vsem ljudem, ki se s tem ukvarjamo, nam načeloma kronično primankuje časa. Zato, ker sistem sam posebno, tako ni nič drugače, to ni nekako obravnave pacijenta z redko bolezni ne predvideva sam posebno. Se pravi, ne zagotavlja mogoče take stopne podpore takim pacijentom, kot bi si jo zaslužili. Po drugi strani tudi zdravnike pogosto spravlja sistem v stisko, ker po eni strani bi mogli ponuditi več pacijentov, se tega zavedajo, po drugi strani pa nimajo nobenih možnosti ali pa imajo, mislim, morajo delati nekaj kompromise, da lahko to dosežejo. In nekaj tazga se deloma dogaja tudi z nacionalno kontaktno točko. Se pravi, tukaj je veliko prostora za nadgradnjo v smer mogoče neke bolj celovite rešitve. Zdaj, tretja stvar, ki je bila že predhodno omenjena, je pa register redkih bolezni. Tukaj se mi zdi, da se je s to delovno skupino, ki je bila lani ustanovljena pod vodstvom dr. Medveda, na ministrstvu za zdravje korenito so se stvari naprej premaknili. Mi smo že pred tem v bistvu v sklopu ciljnega raziskovalnega projekta nekako naredili neka izhodišča, kako naj bi v bistvu tak register po tej strokovni plati in tudi po tehnični plati izgledal. Ampak tudi zakonska rešitev je bila v sklopu tega projekta pripravljena, ki je bila na to tudi sprejeta. Te zakonske rešitvi sicer niso potem sledila tudi sredstva za realizacijo te točke, oziroma ni bilo čisto jasno zdaj, kako do te realizacije pridete. Zdaj konkretno se je lani pol pojavila politična volja, da se ta zadeva uredi. Oblikovana je bila delovna skupina, to je bilo približno leto nazaj, ki je, jaz mislim, da se kar vzpostavila, začela delovanje. Zadnji sestanek je bil v februarju, potem je ta kriza vmes prišla, smo majčkan izgubili stik, ampak jaz mislim, da se zdaj stvari spet vračajo na prejšnje tirnice. Se pravi, tukaj mi smo se že povezali z NIJZ-om in poskušamo določene tehnične rešitve pripravljati. Zdaj, seveda, problem tega registra je, tukaj okoli tega registra je tudi veliko nekih, recimo temu, napačnih interpretacij ali pa ne razumijo. Ta registr nikakor, če vemo, da imamo 7000 redkih bolezni, in nikakor to ne more biti nek klinični registr, ki bo lahko vsako od teh bolezni celovito pokrival. Tukaj smo se mogli zelo hitro vprašati, kakšen je na nek način skupni imenovalc ali pa ja, najmanjši skupni imenovalc v bistvu teh bolezni in v bistvu smo razvili nek common data set, se pravi nabor skupnih podatkov, ki je na nek način skupna lastnost ali pa zakonitost teh redkih bolezni, ker je to v bistvu edini način, da toliko različnih bolezni spravimo skupaj v
v en tak register. Ne, se potem mi smo nekako usporedno to razvili, potem se je tudi ta evropski, evropska iniciativa pojavila oziroma dala že neke svoje rezultate, smo potem v naslednji fazi uskladili v bistvu naše predloge še s temi evropskimi in mislim, da, da smo prišli do nekega, recimo temu mednarodno primerljivega videnja, kako naj bi vsaj ta vsebinski del tega registra izgledal. Ne? Ampak po drugi strani potem manjka še cela tehnična in sistemska rešitev. Ne? Tukaj pa je potrebna v bistvu tudi precej politične volje, ne? Večkrat so bile danes tudi omenjene finance in tako naprej. In tukaj, tukaj se na nek način možnost, kaj lahko ena manjša skupina zdravnikov ali pa zanesenjakov se nekako neha, ne? In od tukaj naprej mi lahko samo ponujamo svojo na nek način videnje tega ali pa svojo recimo najboljšo recimo presojo, a ne, kako bi lahko taka stvar izgledala. Samo stvar logistično mora pa izpeljati v bistvu nekdo drug in tukaj jaz vidim sicer potencial te skupine, ki trenutno dobro dela. Pri ministrstvu za zdravje, če se bo nazaj zdaj v prejšnje kolesnice pokritu spostavila, sem jaz relativno optimističen glede tega, da lahko pridemo do tega registra. Tako da mogoče toliko zaenkrat iz moje, če bo kasneje še kakšno vprašanje. Zdaj smo bili že kar izčrpni, moram priznati, da imamo samo še 20 minut časa. Ampak nič hudega, zelo pomembno je, da poveste, kako in kaj, da date glavna sporočila, ker konc koncov je tudi ta kriza povzročila, da so stvari nekoliko zastale, ne, pa je zelo dobro, da to ponovimo. Mogoče zadnja v prvem krogu, bi lahko temu tako rekla, je docent dr. Bregantova. Ko smo bili na zadnje skupaj na debati, dr. Bregantova, o redkih bolezni, seveda ste prišli kot zdravnica, ki jo to neznansko zanima. To smo tudi videli potem kasneje, tudi pri primeru v zvezi s CMA. Danes ste nekoliko drugačni vlogi, predstavljate MZ. Danes smo vsi poudarjali finance in vse to. To imate zdaj vi nekako česo, ne? Oziroma imate dostop do tega, kakorkoli bi temu rekli. Vemo, da so redke bolezni pa vseeno le eno od delovnih področji ministrstva, ki je bilo tudi zaradi COVID potisneno na stran. Kakšna je, to nas najbolj zanima trenutno, kakšna je časovnica za nacionalni načrt, kako nameravate vzpostaviti in voditi delo komisije naprej, kdaj lahko pričakujemo naslednji sestanek komisije, kdaj bi lahko mogoče ta nacionalni načrt dobili in še seveda, kako vi vidite glavne podarke nacionalnega načrta, vi ste ženska, zelo boste konkretna. Ko? Ja, najlepša hvala za to povabilo. Tukaj bom zelo odkrita, jaz sem prišla na ministrstvo preko kriznega štaba in strokovne skupine, to se pravi, mene je korona pripeljala sem in resnično, pravzaprav še sedaj se ukvarjamo predtem z korono. Bolezen, ki je do konec lanskega leta praktično nismo poznali in je zajela cel svet v tej pandemiji, je namreč precej zahtevna, tako organizacijsko, kot tudi finančno. Jaz se strinjam, da če bi se pogovarjali pred pandemijo, ne, bi takrat morda celo rekli, kot veste, recimo neka javna sredstva, ki grejo iz proračuna za zdravstvo v Sloveniji, so bila v preteklosti približno 4%, letošnji delež, ki bo šel iz proračuna, bo znatno višji, ravno zaradi pandemije. Tako da kljub temu, da imate prav, mene redke bolezni zanimajo, tudi sama sem delala oziroma sem še zadržala svoj delež, ker je to nekako moja ljubezen. Delam v Ciriusu, kjer je 200 otrok, od katerih ima vsak vsaj eno redko bolezen. Pri čemer seveda se je način, kako obravnavamo redke bolezni, pa izjemno spremenil. Pravzaprav od leta 1963, ko so v ZDA pričeli z Guthrievim testom za fenilketonurijo, a ne za pomočjo bakterijskega inhibicijskega testa, do pravzaprav vzročnega genetskega zdravljenja, naprimer spinalnih mišičnih atrofij. Mislim, da je bil narejeno veliko, zelo velikih
korakov. Tudi sama sem skrbela za dve družini in sem jim pomagala. Pravzaprav ena družina ima Li-Fraumenijev sindrom, zelo redko bolezen pri prvorojencu, ki je žal že preminul, vendar se je v letu 2018 rodil zdrav sorojenec in podobno velja za družino za metakromatsko levkodistrofijo, kjer se je prav tako rodil zdrav bratec, vse za pomočjo multidisciplinarnega dela, več strokovnjakov, dobre genetske diagnostike in tudi predimplantacijske diagnostike, veste, za PGD, ki dejansko ogromno obeta. Tako da, če kaj vem o redkih boleznih, vem, da je ključno pripeljati različne strokovnake, da vsak iz svojega vidika pokaže, kaj pravzaprav zna in zmore. Sama diagnostika, tukaj se mi zdi, da je ključno, da pravzaprav postavljamo, če se pogovarjamo dejansko tudi o centru, ki bo združeval zelo različna znanja. In vsaka od takih stvari mora biti sestavljena iz večjih stebrov. Eden od stebrov je gotov diagnostika, potem je terapija, akutna, recimo vzročna ali pa enkratna, če hočete, kronična terapija oziroma tudi rehabilitacija, ki je ključna. Veste, da pravzaprav danes, ravno to sta izpostavila pravzaprav tudi kolega iz pediatrije in iz nevrološke klinike, pravzaprav kako težko je postaviti en tak center, kjer zares celostno poskrbiš za pacijenta. Zlasti, če želiš vključiti še recimo fizioterapevtsko obravnavo, skrb za dihanje, to se pravi dihalno podporo, neinvazivno ventilacijo in tako da to je težko že prostorsko zagotoviti v sedanjih razmerah in seveda potem so tukaj stvari, ki nam pa pomagajo pri načrtovanju, kjer se pa meni osebno zdijo pa registri ključni. V Sloveniji imamo izjemno dobro, naš nacionalni register raka bo letos praznoval pravzaprav 70-letnico. In rakov je različnih vrst in vendar so oni šli tudi v neke vrste klinični register, ki pa omogoča zelo dobre analize in kasneje tudi načrtovanje. Tako da jaz mislim, da pri redkih boleznih se pravzaprav vsi stalno učimo, gradimo. Mislim, da na Ministrstvu za zdravje, da je bilo dejansko veliko narejeno v zadnjih letih. Je bilo že omenjeno, da se je pravzaprav začelo leta 2011, potem 2012 sprejet načrt dela na področju redkih bolezni in tako imenovano pismo o nameri. Na to pravzaprav vključitev Slovenije v polnopravno članstvo v 9 različnih evropskih referenčnih mrež in potem v letu 2019 še 4 dodatno pridružene, kjer je pa seveda delo potem z pismi podpore recimo mreži za epilepsijo ali pa za pljučne bolezni pa dejansko zastalo tudi zaradi korone. V letu 2018 je Ministrstvo za zdravje tudi sofinanciralo nakup novega sekvenatorja za preiskavo kliničnega eksomskega sekvenciranja, kar je bilo že omenjeno in jaz mislim, da je to izjemno pomembno, ne samo za klinično delo, tudi za znanstveno, strokovno. To so pravzaprav stvari, ki nas peljejo nekam naprej. In seveda potem tudi uvedba 2018 tudi nakup tandemskega masnega spektrometra, tako da končno lahko analiziramo še tistih 18 dodatnih vrojenih presnovnih bolezni. Potem seveda ključno financiranje. ZZS je umestilo financiranje v splošni dogovor, seveda pa za razvojem zlasti terapije teh dragih terapevtskih zdravil, na to pa verjetno prav nihče na svetu ni bil in ni pripravljen v tem hipu. Tako da tukaj se mi zdi to inovativno reševanje seveda ključno. Mislim pa, da pravzaprav pa ena področja pa res ogromno obetajo. Recimo ta prenatalna diagnostika. Danes med nami ni nobenega od ginekologov oziroma perinatologov, imamo genetika, ampak se mi zdi, da
te redke bolezni nas resnično učijo tega multidisciplinarnega dela, katerega pa pravzaprav subspecialist mu je težko se v to vključevati. Pri multidisciplinarnem delu je ključno, da je pacient v središču oziroma družina pacientova. In tukaj se mi zdi, da je pa to tudi en tak miselni preskok, ki ga je treba narediti tako mentalno kot tudi organizacijsko. In potem tudi finančno se mi zdi, da bi se dalo z preračunanjem dobiti določene koristi, da se to resnično splača. Je pa to precej zahtevno vse skupaj in jaz mislim, da pač hodimo korak za korakom, koraki vmes so kakšni tudi zelo veliki. Ta delovna skupina, ki je bila imenovana, veste, da pravzaprav sprejema načrt dela za obdobje 2021 do 2030. Mislim, da bo postavila tudi določene konceptualne razlike v tem, kako smo pravzaprav v teh boleznih in o načinu obravnave razmišljali. In enostavno bo potrebno tukaj stopiti skupaj, skupen cilj imamo, pacienta bomo postavili v središče oziroma ga celo že morda imamo v središču, zdaj moramo samo še strokovnjaki med sabo se dejansko povezati in dobiti tudi zadostno finančno podporo. Sem pa prepričana, da ko in sedaj, ko prihaja vedno več tudi teh vzročnih zdravil, pa se bo stroške takšnega dela tudi dejansko dalo upravičiti. Če smo do sedaj razmišljali, da je to drag strošek, mislim, da bomo čez nekaj let razmišljali, da je pravzaprav to ena najboljših investicij v zdravje. Še eno vprašanje, dr. Bregantova. Če bomo na medicini danes po koncu počitnic na Ministrstvo zdravja naslovili vprašanje, kdaj se bo sestala skupina, ki pripravlja nov nacionalni program, bomo že dobili odgovor ali še ne. Imate te načrte? Kdaj in kako oziroma se o tem pogovarjata. Nam je najbolj pomembno to, da dejansko se o tem pogovarjamo. Vidite, da ste različni specialisti, subspecialisti na tem področju in zelo pomembno je, da se pogovarjate tudi, če v samo v tej ožji skupini, ki pripravlja načrta. Tukaj bom kar odkrita. Praktično pričakujemo drugi val korone. Videli ste, da pravzaprav z odpiranjem meja imamo vnose novih žarišč, nova žarišča so tukaj, upamo, da še ne vstopamo v drugi val, želimo si, da bi drugi val nastopil čim kasneje, zakaj? Zaradi tega, ker moramo vmes dejansko narediti neke prilagoditve zdravstvenega, tudi socialnega sistema in tukaj vas resnično mal vas bom razočarala, ker mislim, da pred počitnicami imamo toliko dela na drugih področjih zakonov, spreminjamo tudi zakone, ki so ključni za obvladovanje epidemije, tudi kar se tiče stroškov, alociranja, denarja, so žal zdaj le prioritete usmerjene v celotno populacijo, ne le v posameznike. Se mi zdi pa ključno, da pač ministrstvo je ministrstvo za vse državljane Slovenije, za vse bolnike je potrebno poskrbeti. Prav je, da vsi specialisti, ki so tukaj, vseeno porivajo reči naprej, da slučajno ne pozabimo, bomo usporedno delamo določene stvari. Je pa res, da priprave na drugi val korone niso preproste. Vi veste, da nas je korona pravzaprav doletela v sistemu, ki je infrastrukturno, tako kar se tiče bolnišnic, če hočete zidovi in naprave so iztrošeni, kadra je premalo, tudi ta je iztrošen. Veste, da so se odprle določene ranljive skupine, za katere smo sicer že vedeli, pa morda nismo bili nanje tako pozorni. Domovi za starejše, tukaj imamo razne tudi ostale socialne ustanove.
In zdravstvo kot tako se je skrilo v vsej svoji ranljivosti. Se pa strinjam, da vzročna zdravljenja, redke bolezni bodo, to sem pa povsem prepričana, ko bo korona minila in minila bo, zato ker vse mine, tako dobro kot slabo, tudi ta korona bo minila. Upajmo, da bomo dobili tudi cepivo, potem bo pa, to si pa upam zdaj napovedati, da čez 10 let bo to verjetno investicija in ne strošek zdravljenja, kar se tiče redkih bolezni. Sama prisegam na preventivo in tukaj se mi zdi, da pri redkih boleznih bomo tudi v bistvu za temi vzročnimi zdravljenji oziroma tudi z prenatalno diagnostiko, z uspešnim odkrivanjem pa dejansko lahko naredili zelo pomembne korake. Hvala lepa. Mi imamo samo še 5 minut do konca. Mogoče vse 3 klinike vabim še k temu, da podate svoje zaključno sporočila. Slišali ste kolegico z ministrstva, kakšni so obeti. Jaz mislim, da vam to ne sme vzeti poguma, da delate naprej, tako kot ste to zdaj, zelo uspešno. Mogoče, če ima kdo kakršnokoli komentar, oziroma če ne bi vas pa prosila nekako zares kratko, vsakega od vas 3, zaključno sporočilo, oziroma kaj bi pač želeli izpostaviti, kar smo danes in vsekakor bomo še v prihodnosti znova dali na plan. Ne bomo odnehali. Izvolite, profesor Peterlin, mogoče prvi, ki ste najdle tiho. Ja, jaz pravzaprav nimam kaj dosti za dodati, ker smo danes slišali od vseh sodelujočih, je bil lep pregled področja. Torej, aktivnosti definitivno tekajo naprej, tako sodelovanje v okviru evropskih referenčnih mrež, tako pri pisanju nacionalnega načrta, ko ker sem jaz obveščen, so določene naloge že razdeljene in ljudje delajo na tem, tako da mislim, da je sporočilo seveda to, da gre do vse aktivnosti v smislu redkih bolezni naprej. Zdaj, dinamiko je pa treba prilagoditi trenutno največjim zdravstvenim izzivom. Hvala, doktor Koritnik. Jaz mislim, kakorkoli je po eni strani mogoče epidemija zavira razvoj na področju redkih bolezni, nam je pa vsem dala tudi neki načinov, razmišljam, kako mogoče na drug način organizirati, kako poiskati druge načine, tudi za obravnavo tistih za redkimi boleznimi. Tako lahko rečem, da mi zdaj od predvsem od epidemije naprej bistveno več opravljamo obiskov na domu, da so to najbrž celo prakse, ki so stroškovno učinkovite. Ne? Je najbrž ceneje, če gre zdravnik v Prekmurje, kot če nekdo z rešilnim vozilom pride v Ljubljano, pa gre pol nazaj. Tako da se mi zdi, da z mali iznajdljivosti bomo znali počakati do tistega ogromnega kupa denarja, ki pride z po koroni. Z večjimi načini najdemo neke dobre poti, da peljemo to področje naprej. Doktor Grošelj. Ne slišimo vas. Doktor Grošelj, ne slišimo vas. Jaz se opravičujem. Tako, ja. Jaz bi zaključil z mislijo Billa Gatesa, se pravi, da mi vedno v bistvu precenjujemo spremembo naslednjih 2 let, ne pa podcenjujemo spremembo naslednjih 10 let, kar mislim, da če kje velja, to velja na področju redkih bolezni. Najlepša hvala, zahvaljujem se vsem, da ste bili danes moji gostje, da ste z mano znovu odprli to temo, da ste res dali dober pregled nad vsem tem. Doktor Bregantova, vso srečo, veliko uspeha na tem, kar delate zdaj, ta trenutek, ker vsi vemo, da se veliko ukvarjate s korono za vsi. Vsem drugim pa obilo profesionalnega uspeha, veliko člankov in vse dobro. Hvala lepa, da ste bili danes z nami. Hvala tudi poslušalcem, gledalcem, ki so bili z nami in so nas poslušali. Vsi so vztrajali do konca. Srečno, hvala lepa. Hvala. Super.